Kaj narediš, ko prva slana v letu? Greš na morje. Are you listening? Damn. Yeah. You crazy mother. Evo nas v Porto Piccolo, oziroma Sesljano, oziroma Sestijano. Oh God, time, you made me feel sweet. Would you lose yours with me? You made me wanna melt. Dobro, da rabiš Ljubljano ob takem vremenu. It's hard to keep my cool, so let's spend some time. Vas, ki je pravega hedonista, pol Porto Piccolo, sigurno poznate. Zame to je en tako ljubših krajev na tej bližnji obali. Zaradi večjih razlogov. Valjda je eden glavnih razlogov narava. Wasting it away. Eden med njimi je tudi nautika. Ti nautika všeč? Tole vsekakor čista erotika. Le to. Breaking all the rules. My side signs don't match. Pravi, da se zaradi takih stvari splača gorati. Immigration issues, trying to prove I'm with you. I'm gonna miss you, boy. Aj, ti zgodbe še ne poznaš, ne? Jaz pa nautika. To je moja ena največjih ljubezen, oziroma sigurno med prvimi tremi. Razlog, ko se mu reče estetika. In no time we gon' be right back. Right by my side like a monkey on my back. It's been a ride and we know it near done. I guess you need the lows to know when you're up. Ker en del tega tripa delam tudi zaradi tega, da naredim en cool review tega avtomobila, je v bistvu to, da je na poti do sem porabil 4,9 litra, pri tem, da smo po avtocesti vozili relativno normalno, oziroma po predpisih, kar se mi zdi za hibrida cool. Včeraj, ko smo pa večinoma po lokalnih cestah vozili pa avto porabil samo 4,1. To je že kar dober podatek. A se ti všeč Hyundai? Kje je Hyundai? Pokaži. To je Hyundai. A veste, kaj me ful velikrat folk vpraša, a je že čas za električne avtomobile? Pa vse, tako no, ja pa ne. Na nek način bi jaz tako skočil električen avto, na drug stran mi je pa tehničen avto še malo tečen ta moment. Naredil sem v bistvu tak hibrid, ki zgleda tako zelo posrečeno, oblikovno je eden najlepših hibrid na svetu. V bistvu je Ionika njegova poraba, ne? Če boste njega vozili tako zelo konzervativno, kar pomeni, da se boste zavedali v vsakem trenutku, da boste hibrida, vam jaz obljubim, da več kot 4,3 litra ne bo šlo. Če boste pa ta avto vozili popolnoma običajno, koliko ste svojega bencinca, bo pa pokuril tam okoli 5,1, 5,2. Ja, na nek način malo. Če računate na to, da se vi nič ne preklapljate na elektriko in da v bistvu ta tandem električnega motorja, ki z generiranjem kinetične energije izpod zavore in ne vem še česa, vsega proizvaja toliko elektrike, kadar ta jadra glajda, da je na koncu poraba tega avtomobila nekaj čez 4 litre. In s tem Ionikom se mi zdi, da se da pravzaprav zelo normalno živeti. Ima podoben prtljažnik, ki ni med največjimi v njegovem razredu, ima pa silhueta, ki so meni
v bistvu zelo kul. Za Ionika je treba vedeti, da je globalna zgodba, kar pomeni, da je avto narejen za cel svet. In to je kul. Pa še ena stvar je pomembna, da je bil avto dadu že iz nule razvit in je v bistvu čisto svež. Avto je tam skoraj tono pa pol težek, mislim, da jurja 400 neki. In te kile se pri voznih lastnostih avtomobilom rade poznajo. Ionik jih relativno dobro skriva. Ni glih najbolj športen, na drugi strani pa ni v bistvu med počasnejšimi. Je pa ena stvar, ki Ioniku malo zameram, in to je to, da je zelo podoben, veš komu? Opel Amperi. Lej, sam poglej si tole. No, pa prtlažek za hibrida tudi ni tako mehen. Je v bistvu relativno karavanski, mislim, koliko se to smešno sliši. Jaz sem bil presenečen, koliko stvari sem v bistvu ta zadek tako, brez hude muke spravil. Me res zanima, kako bi Žan reagiral, če bi mu jaz rekel, da bom hibriden avto kupil.